rock. Zakaj ravno Maribor si izbral za to? To mnogo zanima. Se mi zdi, da je Maribor eno tako prizorišče, ki je bilo za deskanje vedno zelo popularno. Vabljivo. Začelo se svetovnim pokalom tukaj, imeli smo številne tekme včasih tukaj. Konc koncev pa tukaj smučišče, ki praktično zelo veliko naredi tudi za ta šport. Tako da jaz mislim, da je prav, da smo tukaj. Predvsem pa je najbližje ljudstvo, se pravi v mestu in je... Je največja verjetnost, da bomo imeli tudi res dobro život. Si zadovoljen z obiskom? Ja, zaenkrat je ok, se zadeva se še ne začenja in jaz upam, da bo čim več ljudi prišlo poslušati in glasbo in gledati. To je zdaj drugi ali tretji po vrsti? Drugi. Drugi. Mislim, si zadovoljen z udeleženci? Z udeleženci sem absolutno zadovoljen. Ker nekateri so odpovedali, ne? Tako je, ampak glede na rezultate na zadnji tekmi, jaz mislim, da je prav, da tekmujemo Slovenci proti tujcem in v tem primeru imamo v tem trenutku razen prvih treh v skupnem seštevku zborovnega pokala vse tukaj. Tako da jaz mislim, da ni razlogov za stavljanje. Slovenska prihodnost v snowboardu obstaja? Absolutno, je, to dokazujejo mladi tekmovalci kot Jure Hafner, ki ga danes lahko opazujete. Enostavno, dokler imamo svetovne mladinske prvake, smo se zamislili. In tri bivše svetovne prvake in morda enega prihodnega svetovnega prvaka. Številka 6 iz Švice, nekdanji svetovni prvak, zvez ISF in FIS. From Switzerland, number 6, Shil Zheke! Številko 5 bo nosil mlad domači tekmovalec iz Škofje Loke, Oke, mladinski svetovni prvak v paralelnem veleslalomu, Jure Hafner, number 5, the junior world champion. Gremo od najnižje do najvišje vršenega na v svetovnem pokalu letos. Številko 4. Ta teden že tretji v svetovnem pokalu, paralelnem slalomu v Kraichgardu. Žan Košir! Number 4. Naslednji, številko 3, je iz Kanade, 33-letnik z 22 zmagami svetovnem pokalu, trikrat svetovni prvak. Tukaj že enkrat drugi v svetovnem pokalu, leta 2004. Iz Kanade, from Canada, number 3, Jesse J. Anderson! Številka 2, prav tako iz Kanade, 21-letnik, letos že eno zmago v svetovnem pokalu. Number 2, from Canada, Matthew Morrison! In še številka 1, lahko ugibate, za koga je vstala, aktualni svetovni prvak v paralelnem veleslalomu iz Dragočajne, number 1 from Slovenija, Rok Flander! To je šesterica, ki se bo nocoj imenila za nagradni sklad 7000 evrov. Moram priznati, da je ključ delitve teh nagrad še manjša. Snowboarding.
tvoj šport, ali smučanje. Jaz en izmed prvih snowboarderov v Šaleški dolini. V Šaleški dolini? Tudi najboljši ali veteran? Ne bom nič rekel, se tega ve. Aha, povej mi, obstaja prihodnost v slovenskem snowboardu, ali je to muha enodnevnica? Snowboard je na sceni že več kot 10 let. To je šport podobno kot skejtanje. To je šport, ki ima dušo, srce. Tudi sam šport. To je lifestyle. Povej, ti raje skejtaš ali raje bordaš? Zdaj, cajte, oboje bolj malo. Oboje mi še, što skejter sem bil prej, sem bil border. Skejto sem, cel life. Tako da mi je skejter, ne bo pri srcu. Imam pa rad snake po bordanju. Povej, champagne party je letos bo? Ne. Ne? Recesija? Hvala. Imaš že napisano, vrste, ko se pomoči. Ne, tlej, ko zdravim, pa imaš sistem, da vidiš, kdo je bil kje, ne? Ena, dva, tri, štiri, pet, šest, da vidim, če sem ga polomil, da sem šel na pamet, ne? Fredi. Povej, prihodnost slovenskega bordanja je? Seveda je, vedno je. Ti še bordaš? Ti še bordaš? Ja, samo ne več tako aktivno. Ne več aktivno? Kaj je krivo? Leta, emšo ali recesija? Ne, nič od tega. Mogoče malo pomanjkanje časa. Najlepša hvala. Povej, ZBT ali te gre krzno? Gre me krzno, pa kuhan. Hvala. Tak magic touch, neki piko na i. Enostavno vsi fantje vozijo res vrhunsko, to se dokazuje na vsakem treningu in zame je že vsak trening izziv, tako da jaz mislim, da bo na svetovno prvenstvo zelo zanimljivo. Na drugem mestu. Brate, bacaš pare. In second place, prav tako iz Slovenije, Rok Flander! Rokovo nagrado za drugo mesto podelil član uprave Raiffeisen Bank, gospod Guido Jemenšek. Dame in gospodje, Rok Flander drugo mesto! In še zmagovalec, the winner, prvi Rok Flander snowboard show. Prihaja iz Kanade, from Canada, Matthew Morrison! Nagrado zmagovalcu. Ček v višini 4000 evrov. Sodeluje predsednik uprave Raiffeisen Bank, gospod Klemens Novotný. Dame in gospodje, ladies and gentlemen, Matthew Morrison, Rok Flander in
Žan Košir.